Dobrodošli na današnji svečani podelitvi Prešernovih nagrad študentom Univerze v Ljubljani. Pozdravljam tudi direktorja Kemijskega inštituta Ljubljana, profesorja dr. Janka Jamnika. Predvsem pa zelo lepo pozdravljam vse današnje nagrajence, Prešernove nagrajence. Na Univerzi v Ljubljani Prešernove nagrade podeljujemo že desetletja. Študentom, ki so najboljši na področju umetnosti in znanosti. Danes, 3. decembra, na Prešernov rojstni dan in na rojstni dan Univerze v Ljubljani, danes namreč mineva 95 let od prvega predavanja, bomo podelili 12 Prešernovih nagrad. Izbrani nagrajenci, najboljši med odličnimi, so v svojih delih izkazali izjemnost, vredno posebne pozornosti, tako članic, s katerih prihajajo, kot komisije Prešernovih nagrad, nagrajencem in nenazadnje tudi vodstva univerze. Na tem mestu besedo predajam rektorju Univerze v Ljubljani, profesorju dr. Ivanu Svetliku. Spet je leto naokoli in spet se veselimo dosežkov, raziskovalnih dosežkov mlade generacije naše akademske skupnosti. Čeprav se včasih zdi, da akademska hierarhija preveč ostro loči med seboj starejše in mlajše raziskovalce, učitelje in študente, je odlika akademske skupnosti predvsem njihova notranja povezanost, v tem, da vzpostavljajo pravdotov znanja. Že dolgo ne gre le za, vsaj ne bi smelo iti, za to, da se v izobraževalnem procesu znanje prenaša od tistih, ki vedo, na tiste, ki naj ne bi vedeli. Temveč izobraževanje ni le prenašanje znanja in iz objektivnih medijev ali profesorjev za študente. Izobraževanje je, ali bi vsaj moralo biti, soustvarjanje znanja. Gre za to, da v odprti komunikaciji in raziskovanju vzpostavljamo prava vprašanja vsi udeleženci. Novo pridobljene informacije analiziramo in ovrednotimo, ter tako dopolnimo znanje tako v glavah vsakega udeleženca posebej, kot tudi v objektivni obliki, se pravi v raziskovalnih poročilih, diplomskih nalogah, člankih, knjigah in podobno. Spoštovani nagrajenci, verjamem, da so vaša odlična dela nastajala prav na ta način, z željo po prodiranju na nova in neznana področja, s postavljanjem pravih vprašanj, z vsestranskim preverjanjem pridobljenih informacij, z diskusijo s kolegi in seveda z razpravo z mentorji. Čestitam vam za pridobljen naslov Prešernovih nagrajencev, ob tem pa seveda predvsem za raziskovalni pogum in za dosežek, ki je vreden najvišje nagrade naše univerze. Hvala lepa. Čast mi je napovedati današnjo častno pokornico, odlično igralko, prejemnico številnih nagrad za umetniške dosežke, med drugim tudi Borštnikove nagrade in nagrade Prešernovega sklada. Profesorico na Akademiji za gledališče, radio, film in televizijo. To je Saša Pavčak, profesorica, izvolite. Spoštovane nagrajenke, spoštovani nagrajenci, spoštovani rektor, profesor dr. Ivan Svetlik, spoštovani profesorji, dragi gostje. V izjemno čast mi je in hvaležna sem, da imam priložnost, da vam, dragi nagrajenci, lahko čestitam za presežke, ki ste jih ustvarili in vas skušam po svojih najboljših močeh nagovoriti. Najbrž poznate pregovor, mladost je norost, čez jarek skače, kjer je most. No, nam so ga, ko smo bili iz vaših let, zelo velikokrat radi govorili starejši. Žugali so in zmajevali z glavami, in pa smo se seveda smejali, saj je bila tole dobronamerna kritika naše zaletavosti, na svet naj vendarle na novo ne odkrivamo kakšne tople vode.
Naj ne bomo tako proti tradiciji, proti ustaljenosti, proti temu, proti onemu, skratka, proti vsem. Naj ne bomo tako neučakani. Danes razumem, da pregovor kot poklon nepreračunljivemu pogumu, da skočiš in plavaš z mislijo, da boš kos vsem preprekan, da tvegaš in greš po svoji poti, pa čeprav je težja in neupojena. Vse to, kar sem zdaj povedala, velja za vas, dragi nagrajenke in dragi nagrajenci. Izkazali ste se kot iskalci izvirnosti in ste zato zasluženo nagrajeni za vaše izjemno delo. Prestopili ste meje povprečja, presegli svoj ustvarjalni dvom, si dovolili narediti tudi napake in iz njih črpati navdih, ter se dokazati kot tisti, ki verjamete, znate, hočete in zmorete. No in če so nam rekli, da skačemo v vodo tam, kjer stojijo mostovi, kaj naj danes jaz rečem vam? No, zdaj, če bi hotela duhovičiti na račun dotrajanih in podrtih mostov v državi, v Sloveniji, bi lahko rekla, da ste bili pač primorani skočiti. Žal so res marsikateri mostovi v Sloveniji trhli. Ako nekaj propade, pa če tudi ponemarno propade, je čas, da nastane novo, močnejše in trdnejše, tak je zakon narave. Najbrž ste s svojimi čistimi in kritičnimi očmi opazili, da je res v Sloveniji preveč majevih mostov, seveda ne govorim samo o tistih nad vodami. In ker ste se svojim delom izkazali kot intelektualna elita, vem, da imate poleg znanja, delovnih navad in talenta tudi srce, zato si predstavljam, da tudi vam ni vseeno, da naši mostovi niso več varni in trdni. Seveda, kot sem že rekla, ne mislim tiste kamnite. Ponekod so majavi mostovi med ljudmi, med generacijami, med različno mislečimi. Podrti so mostovi zdravega optimizma. Prav potuhneno pa rastejo zidovi. To so zidovi nepravičnosti. Zidovi, ki ločujejo ljudi. Zidovi, ki rastejo zato, da ne bi videli preko, daleč in naprej. Da ne bi videli tega, kar nam morda zbuja slabo vest. Zidovi pohlepa rastejo, zato nenehno tekmujemo. Zato smo preveč nasilni drug do drugega, namesto da bi bolj medsebojno sodelovali, se podpirali in se spoštovali. Zidovi sebičnosti rastejo, zato tudi ignoriramo, prezremo, zavržemo in pokopljamo tisto, kar je vredno, dobro in lepo. Tisto človeško primarno, kar je v nas, kar bi nas lahko združevalo in dvigovalo, nas naredilo bolj mehke in bolj sočutne, pa po neumnem izgubljamo. Ker je danes dan univerze, ne pozabimo, velika napaka je, po mojem mnenju, in kmalu bo tudi po mojem mnenju nastala nepopravljiva škoda, da rastejo tudi zidovi med tistimi, ki lahko študirajo in tistimi, ki si študija ne morejo privoščiti. Proti temu se je treba nenehoma boriti, saj neoliberalizem neobrzdeno sega in mu je prav malo mar, da ima vsak pravico do izobraževanja, da je talente potrebno zgodaj odkrivati, razvijati in dajati vsem, ki imajo voljo in radost, možnost šolanja in ustvarjanja. Ne smemo dopustiti, da nas sistem že zgodaj in pokrivan izloča, nas ukalupi, uniformira. Pravica je, da nas izobraževanje usposobi za življenje in mišljenje s svojo glavo, da nas potegne iz materialne in predvsem duhovne revščine. Seveda, danes vse življenjsko dograljujemo svoje znanje. Zato se vi mladi lahko veselite svojih babic in dedkov, naj le obiskujejo univerzo za 3. življenjsko obdobje. Kako lep, trden most se tako gradi med njimi in vami. In ko se bo vaše babice ali celo vas
polotil obup nad množico informacij, ki danes kar dežujejo, ko bo znanja dovolj, si lahko mirno rečete, kar je rekel že Einstein. Domišljija je pomembnejša od znanja. Dajte domišljiji krila, sanjajte z odprtimi očmi in najdite novo pot k izviru, tja, kjer imajo besede še svoj resničen pomen. Tja, kjer pojmi niso pomešani, kot nas uči neoliberalni kapitalizem in jih tako zlahka spreminja. Ne vem, če ste opazili, da so oportunizem proglasili za sposobnost hitrega prilagajanja. Izkoriščanje prekernih delavcev je postalo dajanje pravih priložnosti, kraja preinvestiranja, špekulacija pogum, klientelizem, prijatelju je pa ja treba stati v strani, egocentrizem, zdrava skrb za samega sebe. In če še ne veste, kdo je egoist, egoist je tisti, ki ne misli name. Patološki narcizem pa je postal ponos in samozavest. In ker ta ponos v sodobni družbi zaseda najvišje položaje, Bog ne daj, da ga ne bi v vseh pogledih in venomer poveličevali, občudovali in oboževali. Prepričana sem, da vse to vidite, da vse to veste in da imate nekje v sebi spravljeno posebno amorjevo puščico dobronamernosti, ki bo predrla vse te napihnjene balone in bo odtekal gnoj in postal smrdeč zrak. Čas je, da se to zgodi. Rekli so, mladost je norost, a norost v najžlahtnejšem pomenu besede. Vi vsi jo imate. To je ustvarjalna norost, ki kot eros prevzame človeka, da prekipeva od energije idej, bruha sam ogenj energije, ne boji se, marveč gradi in uvidi v tem stanju več in predvsem kje. Plemenito norost imate in potrebovali jo boste, da bomo morda še skupaj opravili, kar smo ne z norostjo, marveč z neumnostjo in s pohlepom podrli. Vi lahko soustvarjate boljšo, bolj humano družbo. Zgodovinska priložnost je, da človek ob novih tehnoloških možnostih in znanstvenih dognanjih zaživi samo uresničujoče, da je odprt, povezovalen in hkrati sebi zvest. Tehnologija demokratizira tudi pot do znanja in ustvarjanja, zato stran s terorjem strahov, zablod in omejitev. Stran z nasilno tekmovalnostjo, težnjo po prevladi nad drugim. Naj bo zrak za vse enako svež in naj sonce ogreje vse za novo ustvarjalno rast. Dragi prejemniki študentskih Prešernovih nagrad, prav posebej me veseli, da ste prejemniki nagrade njegovega imena. Kajti Prešeren je naš najodličnejši umetnik. Prešeren je bil in ni bil nagrajenec, kakor se vzame. Nagrajen je bil od matere narave s talentom in od Boga z norostjo. Zahvaljujoč svoji delavnosti na srečo ni zanemarjal svojih darov. Za nekatere je bil loser tedanjega časa, zguba in izgubljenec. Z 28 leti je diplomiral na Dunaju in kljub odličnim sposobnostim in delavnosti je bil kar naprej slabo plačan pomočnik v odvetniških pisarnah. Iz leta v leto je oddajal prošnje za samostojno advokaturo, pa so ga kar naprej zavračali. Šele pri 46 letih mu je uspelo dobiti to advokaturo in dočakal je izid svoje edine in prve knjige. Ker me njegova poklicna pot spominja na naše mlade, ki predolgo čakajo na poti v samostojnost, dovolite, da povem še to.
Prešeren je bil res v svojem času nekako izgubljen, a v duhu veliko pred svojim časom. V duhu je ta naš nejeveren vernik, kot si je rekel sam, verjel v utopično, kar pa se je s časom izkazalo za nas Slovence kot realno. Imaginacijo, domišljijo in utopije torej kaže jemati resno. Prešeren je poslušal samega sebe in skozi svoj uvid slovenskemu narodu pokazal samozavestno pot naprej, za vse čase in za vekomaj. Oziroma do tedaj, ko bomo njegovo kulturno dediščino spoštovali in jo negovali, dokler bomo res verjeli, žive naj vsi narodi in ne vrag, le sosed po mejah. Rekli boste, no pa se je napisal samo pesem. Ja, res je. Za današnji dan nekaj nepotrebnega, neuporabnega, netržnega, za povrh pa še v slovenščini. To je res nekaj out of date. Nekaj, kar se zlahka izgubi kot šivanka v senu. Ampak njegova pesem ni bila samo šivanka, ki bi zbodla človekovo zavest in vest. Njegova pesem je bila iskra. Iskra, ki je razvezala okove tujega jarma, požgala prevlado nemškega jezika in kulture, ki je takrat vladala na Slovenskem, požgala malomeščanščino, hlapčevstvo, občutek manjvrednosti in zaplankanosti. Njegova misel je bila do naroda spoštljiva, smela, ponosna. Prav nič v stilu, mi majhni se moramo podrediti. Marveč, mi, kulturni narod, se zbližujemo med seboj in z drugimi narodi. Cenimo druge in sebe. Pa še nekaj me je prešinilo. Še tako velik talent, brez podpore prijateljev, zamre. Kolikim ljudem ste iskreni prijatelji? Verjamem, da mnogim in zares. Zatorej hvala prijateljem, ki znajo spodbujati in verjeti. Prešeren je imel podporo Andreju Smoletu in Matiji Čopu. Verjela sta van, zato je pesnik morda lažje delal iz sebe za nas. Tudi zato je Prešernov pesniški ogenj postal luč, svetloba, brez katere mi ne bi bili narod, morda bi ostali pozabljeno pleme. Vi vsi, spoštovani nagrajenci in nagrajenke, imate v sebi iskro, kam in kako naprej iz ognja, ki je v vas. Požgati vse okoli sebe, ne verjamem, takole, če vas pogledam. Svojo škatlico vžigalic hraniti samo zase, tudi bi rekla, da ne. Svojim ognjem podpirati kolege, da jih ne bi minila volja, če so bili morda kaj prezrti. Nesti plan na tuje, boriti za rast in razvoj naše domovine in se obenem odpreti v svet. Odločitev je vaša svoboda. Svoboda, ki je hkrati nekakšna kletka in predvsem odgovornost, ki vas zavezuje samo s tem, da je vsako delo namenjeno sočloveku in s tem človeštvu. To je čas življenja, to so ti trdni mostovi in to je lepota. Naj bo današnji dan praznik lepote in ker je praznik, ko se nekaj izprazni, naj bo tudi dan praznine, pa ne tiste izvotljene in gluhe. O polnosti praznine govorim, če se malo po vzhodnjaško izrazim, zato, da odstranimo smeti in se na belih listih pojavi nekaj nedolžnega. Vaše novo spoznanje, vaše razodetje, darujte nam to svežino, cenili jo bomo. Naj bodo vaši mostovi zgrajeni na modrosti in plemeniti norosti slovenske kulturne dediščine.
naj z vami zaželi praznik novega začetka na tistih starih temeljih ljubezni, v katere še vedno verjamem. Srečno! Najlepša hvala, profesorica Saša Pavček, za vaš govor. Komisija za Prešernove nagrade študentom Univerze v Ljubljani pri pregledu in oceni prispelih del ni imela lahke naloge. Pa vendar, to je tokrat izbrala najboljše med najboljšimi. Prosim predsednico komisije, profesorico doktorico Jasmino Markič, da poda kratko poročilo o delu komisije za Prešernove nagrade študentom Univerze v Ljubljani za leto 2014. Izvolite. Torej, spoštovani nagrajenki, spoštovani nagrajenci, spoštovani rektor, profesor dr. Ivan Svetlik, spoštovane profesorice in profesori, spoštovane študenti in študenti, dragi gosti in cenjeni zbor. Dovolite mi, da preden podam poročilo o delu Komisije Senata Univerze v Ljubljani za Prešernove nagrade študentom za leto 2014 vse prisrčno pozdravim in iskreno čestitam nagrajenkam in nagrajencem. Prav tako želim čestitke prenesti na vse nominiranke in nominirance za Prešernovo nagrado študentov Univerze v Ljubljani za študijsko leto 2013-2014. Komisija za Prešernove nagrade študentov Univerze v Ljubljani je letos prejela v ocenjevanje 60 del. Teh je predlagalo 24 od 26 članic naše univerze. Delo komisije pri izboru najboljših ni bilo lahko, saj so letos bila predložena dela izredno kakovostna in mnoga tudi interdisciplinarna. Na podlagi poslovnika v delu komisije za Prešernove nagrade študentov Univerze v Ljubljani, sprejetega 16. aprila 2014, je tudi letos vsaka članica lahko predlagala največ 3 dela. Članica z več kot 2500 študentov pa 4 dela. Večinoma so bila diplomska dela, nekaj tudi magistrskih, nekaj samostojnih raziskav na osnovi razpisanih tem, ki so jih predlagale nekatere članice ter študentskih in umetniških del. Komisija je na seji 22. oktobra 2014 pregledala predlagana dela in njihovo razvrstitev po področjih. Ugotovila je, da se vsa predložena dela ustrezajo razpisnim pogojem, določenim pravilniku o podeljevanju Prešernovih nagrad študentov Univerze v Ljubljani, ki ga je sprejel Senat Univerze na seji dne 24. septembra 2013. Večinsko mnenje komisije je bilo, da se razvrstitve del v tematska področja, ki so jih predlagali članice, spoštuje, zato je v skladu s 6. in 9. členom pravilnika komisija potrdila uvrstitev vseh predlaganih del v 7 tematskih področjih. In sicer biotehnika 8 del, družboslovje 13 del, humanistika in izobraževanje 9 del, medicina 6 del, naravoslovje 5 del, tehnologija 11 del in umetnost 8 del. Področje komisije, ki so pregledovali, ocenjevali in po kakovosti razvrstile dela znotraj navedenih 7 področjih, so bile sestavljene v skladu s 13. členom pravilnika in v soglasju s poslovnikom komisije. Člani področnih komisij so imenovali tiste članice Univerze v Ljubljani, ki so predložile dela za nagrade. Komisija za Prešernove nagrade študentov Univerze v Ljubljani pa je imenovala koordinatorje za vseh 7 področnih komisij. Njihova naloga je bila sklicati seje teh komisij, pri razvrstitvi predlaganih del pa koordinatorji niso glasovali. Tako kot doslej je tudi letos izbor nagrajenih del potekal 3-stopenjsko. Prvi izbor nominiranih del so opravile članice, torej fakultete in akademije. Drugi izbor je potekal v področji komisija, kjer imajo strokovnjaki tako rekoč odločilno vlogo. Tretji in zadnji izbor pa na ravni univerzitetne komisije, kjer je končno tudi potrdila nagrajence. Po mnenju komisije je takšen način izbora zaradi heterogenosti predloženih del tudi najbolj ustrezen in smiseln. Na novo izvoljena komisija Senata Univerze v Ljubljani za Prešernove nagrade študentom je v svojem delovanju sledila načelom prejšnje komisije in sicer skrbi za pravično koordinacijo predlogov področnih komisij in pri podeljevanju nagrad za sorazmerno enako zastopanost družboslovja in naravoslovja v širšem pomenu, če prvemu prištejemo umetnost ter humanistiko in izobraževanje, drugemu pa medicino in tehnologijo.
Tako da je med 12 nagradami 6 pripadlo družboslovju in 6 naravoslovju. Podelili smo dve nagradi področju družboslovja, 2 področju humanistike in izobraževanja in 2 področju umetnosti, ter 1 nagrado področju medicine, 1 področju naravoslovja, 2 področju biotehnike in 2 področju tehnologije. Na seji dne 26. novembra 2014 je komisija sklenila, da letošnje nagrade prejmejo avtorice in avtorji teh 12 del, ki jih bo na današnji slovesnosti razglasil in jim nagrade tudi svečano podelil rektor Univerze v Ljubljani, profesor dr. Ivan Svetlik. Nagrajena dela bo presoji ocenjevalcev področnih komisij in članov univerzitetne komisije najbolj izpolnjujejo merila, ki določa pravilnik v 9. členu, in sicer znanstveno odličnost in ustvarjalno izvirnost, prodornost, odmevnost in uporabnost, da naštejem le nekaj meril, po kateri so se ravnali področni ocenjevalci in komisija. Ob tem želim poudariti, da je bilo predlaganih izredno veliko odličnih del, mnoga tudi z interdisciplinarnimi značilnostmi, kot sem že rekla, in da je bilo delo komisije v tem pogledu težko. Še mnoga druga predlagana dela bi si zaradi kakovosti in odličnosti zaslužila univerzitetno Prešernovo nagrado. Zato upam, da bodo ustrezno nagrajena na posameznih članicah. Ob koncu bi se rada zahvalila vsem članom univerzitetne komisije in področnih komisij za dobro upravljeno delo in strokovnim službam Univerze v Ljubljani za vso pomoč pri pripravi in organizaciji podelitve letošnjih Prešernovih nagrad Univerze v Ljubljani. Želela bi se tudi zahvaliti prejšnjemu predsedniku komisije, profesorju dr. Vanu Ulešiču, za odlično predavan posel in zelo pozitivne spodbude nove komisije. Drage nagrajenke in dragi nagrajenci, naj vam še enkrat v svojem imenu in v imenu celotne komisije čestitam za dosežke pri vašem raziskovalnem in ustvarjalnem delu in vam želim veliko uspehov na vaši umetniški in znanstveni poti tudi bodoče. Pot si boste tlakovali sami. Zato naj zaključim z verzi priljubljenega španskega pesnika Antonija Machada, ki pravi: Caminante, son tus huellas, el camino y nada más. Caminante, no hay camino, se hace camino al andar. V prostem prevodu, popotnik pot so tvoje sledi, popotnik svojo pot ustvarjaš ti, ko po njej hodiš. Naj bo ta vaša pot srečna, sončna, široka. Hvala lepa. Najlepša hvala, profesorica Martič, za vaše poročilo. Začnimo torej s podelitvijo Prešernovih nagrad, izbranih študentov za njihova izjemna dela. Neizgr je s svojimi minulimi nastopi in delom dokazal, da bistveno izstopa iz svoje generacije glasbenikov. S svojo predanostjo glasbi in inštrumentu je dosegel najvišji nivo igranja harmonike. Njegovo nenehno raziskovanje, marljivo delo in bogat talent mu omogočajo nenehen napredek. Neizgr je zmagovalec številnih tekmovanj, tudi zadnjega tekmovanja Temsi, to je državno tekmovanje, v letu 2014. Sodeluje v vseh pomembnih koncertnih ciklih za mlade, še posebej pa je dejaven na področju poustvarjanja novih del. V minulem obdobju je tako izvedel zavidljivo število novih, zanj napisanih skladb. Njegov seznam koncertov in repertoar, ki ga je v preteklem obdobju izvedel, je impresiven. René Malin, leta 1971, se je izobraževal v ZDA, Avstriji, na Hrvaškem in v Sloveniji. Po zaključenem študiju gledališke režije se je posvetil dokumentarnemu filmu, vodil mestno gledališče Ptuj in režiral več predstav, ki so prejele nagrade tako doma kot v tujini. Kot študent drugostopenjskega programa Filmsko in televizijsko ustvarjanje je po lastnem scenariju režiral kratki igran film Svetlo črno, ki gledalca skozi vizualno kontemplacijo popelje v intimni svet slikarja, ki bije boj sam s sabo, z ustvarjalno materialno krizo ter izkrivljenimi družbenimi normami. Mentor za scenarij nagrajenega filma je bil izredni profesor Miroslav Mandič in mentor za filmsko režijo docent Martin Srkovnjak. Mavrinovemu scenariju ne manjka sanjske fantastičnosti, besedne ironosti in ironičnega slikanja sodobnega umetnika.
Scenarij se izogiba žanrski tipizaciji situacij, dogodki so polni domiselnih podrobnosti in svečih naključij. Enako premišljen in izrazit je Renema Vrin v rečiji filma. Suverenim izborom in vodenjem igralcev prepričljivo nadgradi scenaristično zasnovo litu. Podobe sanj postanejo z upeljavo štromatov vznemirljivo fantastične. Premišljena uporaba scenografskih in kostumografskih elementov pomaga oblikovati bogate hibrive podobe, ki podčrtujejo preigravanje simboli. Film odlikuje domiselno spajanje zvočnih elementov in glasbe, Maurinov režijski nadzor pa ostaja tudi skozi postopek montaže, vse skozi osredotočen. René Maurin je uspel preseči študijske okvire ustvarjanja in ustvariti svež, večplasten in avtorsko zrel film, ki nas opominja, da v črni najdemo tudi svetlejše odtenke. Nik Susič se je rodil 30. avgusta leta 1988 v Petru pri Gorici. Po opravljanju maturi na Splošni gimnaziji Nova Gorica je leta 2007 začel študijem biotehnologije na Biotehnički fakulteti Univerze v Ljubljani. Leta 2010 je pričel z delom v laboratorijih katedre za genetiko, biotehnologijo, statistiko in življenje rastlin na oddelku za agronomijo Biotehničke fakultete, kjer se je soočil s problematiko razvoja protokola za gensko transformacijo oranžnega krinkarja ob omejenem številu znanstvenih poročil o načinu in vitro razmnoževanja za omenjeno rastlinsko vrsto. Leta 2012 je preliminarne izsledke raziskovanja predstavil na mednarodni študentski konferenci v Banjah. Delo na oranžnem krinkarju je zaključil leta 2014 pred mentorstvom profesorja dr. Boruta Bohanca in somentorice docentke dr. Jane Dobrovec. Izsledke raziskave združil v obliki raziskovalnega članka, objavljenega v znanstveni reviji Plant Cell, Tissue and Organ Culture, ter končno v obliki nagrajene magistrske naloge z že omenjenim naslovom Vzpostavitev in optimizacija protokola za transformacijo oranžnega krinkarja z bakterijo Agrobacterium tumefaciens. Z letošnjim oktobrom se je zaposlil na Univerzi Boku na Dunaju, kjer nadaljuje z raziskovalnim delom na področju rastlinske biotehnologije in v razvoju malih sistemov tarčne mutageneze pri rastlinah. Hvala lepa. Gašper Broj se je rodil 5. maja 1989 v Šentjurju pri Gorici in leta 2008 zaključil škofijsko gimnazijo v Ljubljani. Istega leta se je vpisal na ekonomsko fakulteto Univerze v Ljubljani na dodiplomski študij mednarodne ekonomije in ga zaključil leta 2011. Po zaključku dodiplomskega študija je svojo študijsko pot nadaljeval na podiplomski ravni na programu Denar in finance, ter ga letos z odliko zaključil z nagrajenim delom. Diplomat je prejel priznanje za izjemen študijski uspeh na dodiplomskem in na podiplomskem študiju. Čisto preprosto povedano se je kandidat v svojem delu z naslovom Učinki fiskalne politike v recesiji in ekspanziju ukvarjal s gospodarsko krizo, ki smo jih vsi priča. Pravzaprav zelo preprosto idejo, namreč kako bi bilo možno varčevati v času debelih krav in potem ta denar trošiti v času recesije in na način poganja gospodarstva. Ta zadeva, ta ideja je na prvi pogled zelo preprosta, če ne bi v ekonomiji, v gospodarstvu deloval en skrit dejavnik, ki mu rečemo multiplikator, in sicer 1 evro privarčevanj lahko zmanjša ustvarjen bruto domači proizvod za 1 evro, ali pa manj, ali pa več. Tukaj ni 1 na 1, tako da privarčevanje denar v času debelih krav ni nujno enako investiranemu denarju v potrošnjo v času suhih krav. Tako da s tem se je kandidat nagrajenec, s tem vprašanjem se je ukvarjal v globino, proučeval je možne politike, možne načine ustvarjanja oziroma ravnanja v fiskalni politiki. Mentor pri tem delu je bil profesor dr. Igor Masten. Kandidat je poznavanje vrednosti fiskalnega
multiplikatorja v tako ekstremnih gospodarskih razmerah je v bistvu izjemnega pomena za kreatorje gospodarske politike in fiskalne politike. Če tak inštrument ne bi deloval, bomo videli, če bo, celotna skupnost svetovna, domača, evropska, moramo seveda poslovati tako oziroma ravnati, kot ravna danes naša vlada, kot ravnajo vlade v Evropski uniji, v monetarnem sistemu, v evropskem in seveda po celem svetu. Martin Pelcer se je leta 2006 vpisal na Fakulteto za arhitekturo v Ljubljani. Eno leto pa je študiral tudi na Tehnični fakulteti za arhitekturo v Eindhovenu na Nizozemskem. Med študijem je sodeloval na številnih javnih in vabljenih natečajih ter delal na lastnih arhitekturnih projektih. Študij je nato zaključil na Fakulteti za arhitekturo v Ljubljani z diplomskim delom pod naslovom Arhitektura Nivega Loka, za katerega je prejel Plečnikovo nagrado. Leta 2013 je ustanovil startup podjetje E-Forma, ki se ukvarja z inovativnimi pristopi v povezovanju investitorjev s ponudniki storitev in je prejelo več nagrad za inovativnost. Od leta 2014 skupaj s partnerji vodi biro GMT+1 e-Tehnik. Zanima ga predvsem odnos med naročnikov in uporabnikov, novi pristopi v arhitekturi in kolaborativne platforme. Diplomsko delo pod mentorstvom profesor dr. Petre Čeferin in docentom magistrom Tomažem Hrušcem z naslovom Arhitektura dialoga predstavlja kritične poglede na stanje arhitekturne discipline in išče razcete v komunikaciji. Kot predlog za izboljšanje stanja predlaga dialog, ki je predstavljen kot oris spletnega kreativnega umestnika za komunikacijo med arhitektom in javnostjo. Gimnazija Bežigrad pisala na Fakulteto za elektrotehniko Univerze v Ljubljani. Že v drugem letniku prve stopnje študija elektrotehnike se je vključila v raziskovalno delo laboratorija za biokibernetiko pod mentorstvom profesorja dr. Damjana Klavčiča. Krajše obdobje je preživela tudi v raziskovalni skupini dr. Luisa Mira, častnega senatorja Univerze v Ljubljani na inštitutu Gustave Roussy v Parizu. Na drugi stopnji je opisala smer biomedicinska tehnika. V svojem delu, ki je bilo pripravljeno pod mentorstvom profesor dr. Damjana Klavčiča, je kandidatka matematično modelirala permeabilizacijo celične membrane in preživetje celic po elektroporaciji. Elektroporacija celične membrane se namreč vse bolj uveljavlja kot metoda vnosa učinkovin, ki sicer ne prehajajo skozi lipidno-proteinske biološke membrane, notranjost celice, na primer pri elektrokemoterapiji v zdravljenju raka, kot tudi pri irreverzibilni elektroporaciji kot ablacijski metodi tkiva. Delo interdisciplinarno povezuje področje elektrotehnike in biologije, ter kombinira eksperimentalne metode s teoretičnim modeliranjem in izračunom. Rezultate bo po predhodnem preverjanju dobivo moč uporabiti v načrtovanju zdravljenja raka z elektrokemoterapijo in irreverzibilno elektroporacijo. Nepristransko oceno kandidatkine znanstvenih zbirnosti dosežkov predstavlja tudi njeno prvo avtorstvo pri članku, objavljeno v znanstveni reviji Bioelectrochemistry, ki se po faktorju vpliva uvršča v prvi kvartil revij na kar 3 znanstvenih področjih: biofiziki, biologiji in elektrokemiji. Špela Kos je obiskovala gimnazijo Bežigrad, kjer je bila Zorzova štipendistka in jo leta 2008 zaključila kot zlata maturantka. Upisala se je na univerzitetni študijski program laboratorijska biomedicina na Fakulteti za farmacijo in leta 2011 nadaljevala na magistrskem programu. Končala ga je oktobra letos z oceno cum laude. Ves čas študija je bila aktivna ne samo kot študentka, bila je članica študentskega sveta Fakultete za farmacijo, udeležila se je izmenjave na Češkem, kjer je v univerzitetni bolnišnici Hradec Kralove sodelovala pri 2 raziskovalnih projektih. Vključena bila tudi v raziskovalno delo na katedri za klinično biokemijo na fakulteti.
Na tej katedri je tudi izdelala raziskovalno nalogo pod mentorstvom takrat docentke, zdaj že izredne profesorice dr. Barbare Kostanek, z področja osteoporoze. Osteoporoza je pogosta bolezen, ki predstavlja velik zdravstveni problem, predvsem zato, ker se stara kosti nekoliko hitreje, kot bi si mi želeli. Odkrivanje mehanizmov, vključenih v kostno prenovo, je ključnega pomena za razvoj učinkovitih mehanizmov, kako preprečevati in kako zdraviti. V okviru raziskovalnega dela je Špela Kos raziskovala mehanizme odzivanja na pomanjkanje kisika. V prvi stopnji je bilo potrebno najprej razrešiti težave zaradi hitre razgradnje ribonukleinske kisline, ki naj bi bila preiskovalni analit. Rezultati so bili tako učinkoviti, da čeprav šlo samo za metodološko, samo seveda med narekovaji, vprašanje je bilo objavljeno in je že citirano. V drugi fazi so osteoblaste izpostavili 2 mimetikoma hipoksije in izmerili izražanje 50 različnih genov. Med njimi tudi izražanje žilnega rastnega faktorja, transkripcijskega dejavnika, osteoprotegerina, ki zavira razgradnjo kostnine. Rezultati teh analiz pomembno vplivajo na razjasnitev vpliva kisika, hipoksije, spravi pomanjkanja kisika na kostno tkivo in k identifikaciji signalnih poti in mehanizmov, ki v prihodnosti lahko izkoristimo za zdravljenje kostne bolezni. Uroš Rozman se je rodil v Mariboru, kjer je na prvostopenjskem univerzitetnem študiju končal smer gradbeništva, nato pa študij nadaljeval v Ljubljani na fakulteti za gradbeništvo in geodezijo in sicer na študijski smeri prostorsko načrtovanje. Gre za dokaz, da kovinska prenova deluje. Za željo, da bi uresničil rezultate svojega raziskovalnega dela, da bi umestil dravsko kolesarsko pot v prostor, se je zato zaposlil na regionalni razvojni agenciji v Dravogradu, kjer se je umestil v delo kot vodja posebne skupine za izvajanje projektov na področju reke Drave. Če pozamemo zaključke raziskovalnega dela nagrajenca, lahko ugotovimo, da je umeščanje infrastrukturnih objektov v Slovenijo problematično. Mislim, da to poznamo. Nalogo izdelal pod mentorstvom docentke doktorice Ane Zadobnik-Donovšek v tem raziskovalnem delu je pokazal izvirnost, samostojnost pri vlastnem raziskovalnem delu. Njegovo raziskovalno delo torej presega metodološke okvire, ki jih pozna stroka pri umeščanju velikih objektov v prostor. No, tudi samo delo je bilo izvedeno časovno zahtevno. Ena vrstica poročila, ki nam je dovoljeno, ustreza 10 kilometrom te dravske poti, celotna pot je dolga 150 km. Vse to je moral nagrajenec prehoditi, analizirati različne možnosti in kaj se s svojim delom dokazuje to, da se dajo taki projekti umeščati v prostor bolj učinkovito. Možnosti sta 2 ali 2 koraka. Eno, da uporabiš celovito načrtovanje in drugo, da upoštevaš obstoječo infrastrukturo. Tako da lahko zaključimo, da je s tem raziskovalnim delom postavil nov standard, kako se taki večji infrastrukturni projekti s študijo variante tudi potem dejansko umeščajo v prostor. Tilegman se je rodil leta 1989 v Vipaviji. Na fakulteti za matematiko in fiziko Univerze v Ljubljani je leta 2011 diplomiral in leta 2014 odlikom magistriral iz matematike. Novembra leta 2014 je kot mladi raziskovalec zaposlil na Inštitutu za matematiko, fiziko in mehaniko. V nagrajenem delu neskončni vedijanski grafik, pripravljeni pod mentorstvom profesora dr. Sadija Flavžarja, obravnava lastnosti vedijanskih grafov, ki so zanimive za neskončne grafike.
Osrednji del njegovega dela vsebuje izvirne rezultate, karakterizacijo regularnih medianskih grafov, linearne rasti in karakterizacijo različno-tranzitivnih medianskih grafov z polinomsko rastjo. Rezultati so opisani v dveh samostojnih člankih. Prvi je objavljen na reviji Discrete Mathematics, drugi je v tisku v tej reviji. In še par podatkov oziroma izvlečkov iz samega dela. Magisterski nalogi predstavimo teme iz teorije medianskih grafov, ki so posebej zanimive v primeru neskončnih grafov. V prvem poglavju začnemo s predstavitvijo osnovnih definicij in znanih rezultatov o medianskih grafih, ki so bili večinoma izpeljani za končne grafe, a veljajo tudi za neskončne. Dokažemo, da so taki grafi natanko grafi brez simetričnih žarkov, kar uporabimo za dokaz, da vsak šibki endomorfizem odmarnega medianskega grafa vsebuje invariantno hiperpolsko. V zadnjem poglavju se osredotočimo na temo regularnih medianskih grafov, ki dobi svojo pravo razsežnost neskončnih grafov. Tako predstavimo znane klasifikacije različno-tranzitivnih grafov in izvirne rezultate o regularnih grafih z linearno rastjo ter točkovno-tranzitivnih grafih, ki nimajo eksponentne rasti. Žiga Lesar se je po obiskovanju gimnazije Poljane upisal na fakulteto za računalništvo in informatiko, kjer je obiskoval univerzitetni študij računalništva in informatike. Študij je zaključil leta 2014 z odliko s povprečno oceno 10. Trenutno sodeluje pri različnih projektih v laboratoriju za računalništvo, grafiko in multimedije, kjer se ukvarja predvsem z vizualizacijo volumetričnih slik. Nagrajeno delo, ki je nastal pod mentorstvom docenta Matija Marolka, obravnava tematiko upodabljanja tridimenzionalnih volumetričnih podatkov v realnem času. Osredotoča se predvsem na področje medicine, kjer so to vrsti podatki pogosti, njihova kvalitetna vizualizacija pa pripomore k lažji in bolj zanesljivi diagnostiki, kar tej tematiki daje še posebno težo. Žiga Lesar je v delu implementiral več načinov za vizualizacijo medicinskih volumnov, ki jih je nadgradil z vizualnimi efekti za lažjo interpretacijo globine. Razvite metode je optimiziral za delovanje v realnem času, pri čemer je razvil dva inovativna pristopa, ki omogočata doseganje interaktivnih prikazov tudi na počasnejših napravah. Vizualizacija je vrednotil s performančno in uporabnično študijo, v kateri so specialisti in radiologi vrednotili primernost vizualizacije za odkrivanje aneurizma. Pri delu velja izpostaviti tako vidik inovativnega raziskovalnega pristopa, kot tudi uporabne vrednosti in rešitve. Žiga je poleg originalnih prispevkov razvil tudi vrsto kompleksnih vizualizacijskih pristopov, pri čemer je pokazal široko poznavanje literature in teoretične podlage upodabljanja, kot tudi najnovejših tehnoloških pristopov na tem področju. Blanka Kornelič je bila rojena 18. januarja 1989 v Celju. Po končanju osnovne šoli v Šmarju pri Jelšah se je vpisala na gimnazijo Celje center in je zaključila kot zlata maturantka. Leta 2000 se je vpisala na Filozofsko fakulteto Univerze v Ljubljani, kjer je leta 2005 diplomirala in se pridobila naziv univerzitetna diplomirana psihologinja. Sodelovala je z Nacionalnim inštitutom za javno zdravje v mednarodnem projektu pri populaciji oseb z motnjami v duševnem razvoju. Leta 2007 se je vpisala na študijski program specialna in rehabilitacijska pedagogika na Pedagoški fakulteti Univerze v Ljubljani, kjer je letos pod mentorstvom izrednega profesorja dr. Janeza Jermana in somentorstvom redne profesorice dr. Maje Zupančič diplomirala z diplomskim delom posebnosti proteze otrok z motnjo v duševnem razvoju. V diplomskem delu je na podlagi dveh pristopov na osnovi osebnih intervjujev in z vidika dveh ocenjevalcev, dveh staršev, v okviru modela velikih 5 proučila osebnostne proteze otrok z motnjo v duševnem razvoju iz različnih regij Slovenije. Ugotovljena izraznost osebnostnih protez je primerjala s posameznimi etiološkimi skupinami ter z izraznostjo pri otrocih z
način razvoja. Osebnostne poteze je glede na njihovo napovedno vrednost za različne vidike otrokovega vedenja pomembno oceniti in lahko predstavljajo eno izmed močnih področij otrok s posebnimi potrebami. In to svoje sledke diplomantka upošteva tudi pri svojem delu kot izvajalka dodatne strokovne pomoči. Monika Bartnik se je rodila v Kranju. Osnovno šolo je obiskovala v Vodah, gimnazijo v Kranju, ki je uspešno zaključila leta 2006, ter se v študijskem letu 2006-2007 vpisala na študij veterinarske medicine na Veterinarski fakulteti Univerze v Ljubljani. Študijo je uspešno zaključila leta 2014. Uroš Diaci se je rodil 22.2.1987 v Celju, osnovno šolo je obiskoval v Žalcu in leta 2006 uspešno zaključil gimnazijo v Celju. V študijskem letu 2006-2007 se je vpisal na študij veterinarske medicine na Veterinarski fakulteti Univerze v Ljubljani, kjer zaključuje študij. Monika Babnik in Uroš Diaci sta raziskovalno nalogo z naslovom Vpliv ostrolizina na znotrajcelične koncentracije kalcija in morfologijo neuroblastomskih in gladkih mišičnih celic izdelala pod mentorstvom profesor dr. Roberta Frankeša in profesor dr. Milke Vrecli. Namen raziskovalnega dela je bil ugotoviti mehanizme, odgovorne za kardiorespiratorno toksičnost ostrolizina, izoliranega iz zaščitne gobe bukovega ostrigarja. Raziskovalni namen naloge sta jasno opredelila s postavitvijo dveh hipotez. Ostrolizin poveča volumen neuroblastomskih celic NG108-15 in pa ostrolizin poveča znotrajcelično aktivnost kalcija v gladkomišičnih in neuroblastomskih celicah. Za pojasnitev nastavljenih hipotez sta izvedla poskuse na celičnih kulturah, pri čemer sta z uporabo sodobnih metod konfokalne mikroskopije in spektrofluorometričnih meritev ugotavljala vpliv ostrolizina na morfologijo celic in aktivnost znotrajceličnega kalcija in vitro. Ugotovila sta, da ostrolizin povzroči nastanek morfoloških sprememb in porast aktivnosti znotrajceličnega kalcija v nevronih in gladkomišičnih celicah. Opisani učinki ostrolizina bi lahko razjasnili zastoj dihanja in porast znotrajceličnega kalcija v gladkih mišičnih celicah koronarnih žil, nastanek aritmij in srčnega zastoja in giba. Z dodatnimi farmakološkimi testiranji so pojasnili tudi mehanizme nastanka omenjenih sprememb. Rezultati pomembno prispevajo k razjasnitvi toksičnih kardiorespiratornih učinkov ostrolizina. Rezultati raziskave so bili podlaga za pripravo dveh izvirnih znanstvenih člankov s področja toksikologije. Eden je tik pred objavo v pogledni reviji Toxicological Science, druga pa v recenziji pri reviji Toxicology.